Dobrodošli v novi epizodi Vesele žlice. Tokrat smo v vlogi staršev. Ja, in Nastja ni več noseča. Hvala Bogu. Kar pomeni, da karkoli bova pripravila danes, bova lahko potem brez slabe vesti pojedla danes, delava pa nekaj. Zato smo pa danes več vzela nekaj z alkoholom, nekaj zdaj lahka. Ja. Rdečo vino delamo mošt? Ne, kaj, rum. Ne, ampak kaj delamo z rumom? Ne, delamo eno najbolj priljubenih sladic in sicer pijano nevesto. Po vodni špici. Evo, pa sva prišla nazaj bistvo pri pripravi tele vesele neveste, kaj se rekel, pijane neveste. Vesele in pijane, vidite, že piska sem nekaj narobe rekel, je, da ne spiješ ruma, preden začneš delati pijano nevesto, ker potem bo res pijana nevesta in bo, ne bo v redu. Nastja je pripravila sestavine so spodaj v opisu, če želite kuhati z nama lahko, če želite sam to gledati, tudi lahko. Nastja, kje začnemo? Pri biskvitu. Pijana nevesta je narejena iz več plastite. Prvo je biskvit, potem je tak preliv čez, potem je vaniljev puding in na vrhu še smetana. To so v bistvu štiri plastite. Če tako gledamo, in začeli v prvi plasti pri biskvitu, ki ga moramo tudi speč. Potem, Filip, ti boš moj mešalec, kar pomeni, da jaz ti bom dala takole posodo, noter ti bom delala sestavine, ti boš pa zgolj mešal. Ja, a nimamo tam mešalce za to, da ne, to počne? Ne. Rabimo, biskvit zmešamo kar v posodi, eno stekleno posodo ali plastično in noter damo sestavine. Prva sestavina je moka. Mi bomo vzeli pirino belo moko, lahko pšenično belo moko, kjer imate doma, 150 gramov oziroma 9 žlic. Mislim, pač mi delava danes ne delava recept za navadno pijano nevesto, ne, to morajo vedeti. Pač mi delava recept za hudo pijano nevesto, pač dobra bo, testna verzija predodaja je uspela, sicer ponavad v oddaji, zato ker sem jaz zraven ne uspe, ker vedno pač nekaj zaserjem, ampak... Ne, s tem, to je za mešati, ne za po rokah plačiti. Temo, damo moko, potem damo en pecilni prašek. Mi da smo ga že ven stresla z vrečkice, en vanilji sladkor, mi da smo vzdela kar vanilji sladkor bourbonske vanilje, tako da je malo rjavkast. To sem jaz predlagal. Meši, Filip, tvoja naloga, da meši. A že? Že. Potem damo sladkor, mi da smo izbrala kokosu sladkor tokrat, tudi damo 90 gramov sladkorja ali pa 9 žlic. Lahko se dela vedno po žlicah, jaz sem napisala v spodnji receptu ali po žlicah ali po gramih. Jaz raž zdelam z grami. Torej 90 gramov kokosovega sladkorja. Potem damo naprej, to so suhe sestavine, kakao še imamo. Kakao tukaj imamo pa 4 žlice oziroma 30 gramov 100% suroga kakao malincinga. Takle, lahko kjega drugega. Ročno nabranega. Tako, mešaj. Evo, to so zdaj suhe sestavine, zdaj imamo še pa 3 mokre sestavine. Ja. Evo. Ena izmed njih je voda, druga je mleko in tretja je pomarančni sok. Ne. Olček, mleko pa jajčka. Kje pa rum? Rum je v naslednji plasti. Ja, v tej plasti ni ruma. Ja, ampak jaz sem slišal, da za dobro pijano nevesto mora biti rum v vsaki plasti. Pomamo, no, v glavnem, 9 žlic mleka, 9 žlic olja. Mleko je navadno, lahko uporabiti kako drugo vrsto namest kravjega. Torej, 9 žlic to približno prije 55 gramov. Ampak, pa, ja? Kar si v času dojenja, miši. Absolutno ne tega mleka. Ne? Torej, kravje ali... Kako, kokosovo, mandljevo, riževo. Ne to, ne? To sam ti pomisliš lahko. Ja, no Nastja. Gledam, potem imamo pa olček. Jaz sem upravila bio, sončnično, hladno stiskano olje. 9 žlic, spet to prije približno 9... Čak, tu zdaj ni morje okol. 65 gramov, ti sam meši. Če se zdaj grudice nekaj. Ja, se meši. Ja. In na koncu... Filip, meši. Ne govorit, meši. In na koncu so še 3 jajčka. Temu se reče diskriminacija. Jaz bi sam povedal za vse tiste, ki... Komaj čakate, da v veseli druži, da v žlici se nama pridruži najin sin Mateo, rojen lani novembra. Za vse tiste, ki to komaj čakate, Mateo je zaenkrat rekel, da ne bi, on ima neke druge aktivnosti na sporedu. Prebaviti se car. Ja, in ne bi on zdaj bil. Je pa res, da če bo sila, da bo tudi prišel v kader. Ja, zdaj... Če prebabici ne bo dovolj zadovoljen. Ja, v bistvu, kar tukaj imamo, je neke vrste velik čokolade, karbonara stil, ne? Ker so jajčka noter.
fajn zmeši. Ja mislim, jaz sam za to, za tiste, ki veliko kuhajo, tako kot jaz, da vejo. Ogledam, ja. To je dansko, to glede biskvita, zmešamo vse sestavine skupaj. V bistvu imamo še enkrat, gremo, če preberem, 9 žlic pirine moke, 9 žlic mleka, 9 žlic sončničnega olja, 9 žlic kokosovega sladkorja, 4 žlice kakao prahu, en pecilni, en vanilji sladkor, pa 3 jajčka. Za koliko se bo pa to dovolj? Ja, prejšnjič, ko sta bila Tom pa Nina pa Rama, smo razrezali velike kose, pojedli, ne bilo za 6 kosov, drugače, ampak smo bili, bili požeruhi. Drugače je tak za ta 8-10 kosov, odvisno koliko pojedem. Ampak za koliko je to ljudi? 10, torej če 10 kosov je 10 ljudi, ne? 10, torej tole je zdaj za 10 ljudi. To bo takle pekač, to je mislim, da 20x25 nekaj takega. Ne, to je manj. Ja, ja ok, kaj pa je cilj zdaj, koliko kaj mora zdaj ratati, moram jaz to še mislim. Ne, ne, ja, super ti gre, ja, super špa že konc. Damo biskvit v pekač in pečemo približno 20 minut na 180 stopinj. Potem pa se vmes, ko se bo peklo, teh 20 minut bomo pa mi naredili še drugo, tretjo in četrto plast. Tako, gospod Filip, vredo je, mogoče bi tom posnel, kakva masa pride. Uh-huh. Od blizu. Ja. Masa. Škaj, Tom je zdaj zelo navdušen, ker smo ga omenili in povedali vsem, da ima velik apetit in v bistvu se je tudi prijavil že tam na tablo, ki jo imamo za samo degustacijo tega in se mu že malo sline cedijo. Podobno kot Zara, veš, ko se hrana dela. Ja, no, pustimo zdaj to. Evo, takle. Fajn je, da postrgate dol. Evo, takle. Tako, ne se ustrašiti, ker prije zelo nizko, ampak pa zaradi pecilnega praška uspuhti. Ja, naraste. Nabrekne. Nabrekne, točno tako, bravo, Filip. Se ti gre. Evo, to je to. Dober znak je, da ne sliši majoka iz sosedne sobe. To ja. Je dober znak. Mislim, prve, če nimate otrok, to ni dober znak. Mislim, pač... se veste, kaj sem hvala to povedal. Vedno je dober znak, če ne slišite joka. No, tako. Ni važno, no, imate otroke. No, to pa se mi zdi lepo. A pa jaz lahko mogoče to zdaj obližno malo, sam, mislim, sam probam. Ne, ne rabiš, ko so surove jajce pa... Ne, moka ne. Je, ne bo to dobro. Ne, okej. Okay. Lahko pa probaš, poliš. Ne, zdaj si rekel, da boš. In? Urejo. Okej, okay, gre to v pečico za 20 minut. Ok, in med tem, ko je stvar v pečici, sem vam jaz za uvod... To malo boš, što po 20 minut, prosim. Ja. A tle je kat? Ne, snemamo. Aha, snemamo. Nekaj sem pripravil za uvod v leto 2022, sem pripravil zdaj en vic. Pa kaj se vame brišeš? No, sem pa se ti mora. Ne, nisem zelo roko prala. Ja, zelo slabo. Opravljaj, zdaj sem se že držal še malo. Ja, pa to je neverjetno. Če ni dovenega srveta, mi jo broš pripravil. In pogledajte, tole sedaj pa se je oddaja razmela. Vrgel je stran svoj predpasnik in sedaj se začenejo stvari zares. Druga plast. Ja. Druga plast imamo preliv, tukaj noter boš prižgal plin. Plin. Mislim, električen, ja. Pa tudi tega boš prižgal. Vemo bomo skuhala preliv iz, rabimo mleko, kokoso sladkor pa rum. Torej, če vem, 3 deci mleka. Za zdaj to za to drugo plast, ja. Prva plast, kjera plast je to? To je druga plast. Druga plast, torej damo noter mleko. Mleko, kokoso sladkor, ga bomo dali 4 žličke. Tole, 4 žličke. In 4 žličke ali pa 3 žličke ruma. Sam da boham, če da bravo. Več, ko je boljše. Ja, taj pa, bohi, je da bravo, veš? Ja, ja, 3 žlice ruma, 3 žlice kokosovega sladkorja, pa 3 deci, ja, mešaš. S čem? 3 deci mleka, lahko s tistim, ja. Koliko pa dam tole? 9, to mora zavreti. Zavreti? Ja. Torej, to je preliv, ki ga bomo potem še čez vrož biskvit prelili, ampak ga moramo malo poskuhati, da se sladkor fajn stopi. To je to. Oziroma bomo dala mogoče kako stopinjo manj. Kot 9. Kot 9, torej bo dala... V drugi posodi pa bomo skuhali vaniljo puding, pa rabimo 8 deci mleka, ki ga zavremo. Iz ga mleka kot ungeta prd. Ja, malega si ga bom postila, da bom zmešala z pudingom. Potrebamo pa 2 vanilji pudinga, jaz sem pravila kar 2 bio vanilji pudinga, lahko bi ga tudi sami skuhali, ampak je mogoče malo mi žličo, žlico. Da, draga. Tako, evo. Pa ta plin še prški, prosim, da se mleko zavre. Kje je plin, ta? Ne, ti zga, kot nič, ko niko. A vidite, in potem postane sarkastično in nesramno do ljudi, ki jih ima sicer rada. Čisto ne bo trebno. A ni fajn, da imamo malo sarkazmo v zakonski zvezi? Ošit prstom sem pozabila. Prosim, a to je sarkazem? Sam, če sem skozi doma, veš, in bolj tako nijam prstena, ko sem doma in zdaj sem ga pozabila. Se upravičujem, na srednji veseli žlici bom... Ampak sva še poročena. Na papir te kaže. Si vložila, kaj še... Ne.
prišlo je do poškodbe same žlice zaradi preveč intenzivnega mešanja protagonista. V glavnem, mleko mora zavreti. Vmes pa vanilji puding zmešamo z malo mleka, od tega 8 deci, pa dodamo še zdrave 4 žlice kokosovega sladkorja. Vse sem dela s kokosovim sladkorjem, lahko se vse dela z navadnim ali pa z eritritolom, naprimer sladilom brez kalorij. Tako da to čist po želji izbirate sladila, ki ga uporabite. Vse so pa iste gramature, ni važno, ker sladkor uporabite, ali je to eritritol, ali je kokosov, ali je navaden, ali je rjav, vedno uporabimo isto gramaturo sladil. Kjer je jezik od tizdek? Kaj ti zdaj govoriš? Gramaturo? Kaj gramatura, to je gram. En gram, ja, kol je, gramature, ne? Nekaj, ja, nas je to gledajo ljudje, ki so na takem nivoju, kaj jaz, mogoče ne znajo kuhati. To moš... A se gramatura, to je pa čist neka osnovna stvar. Nastja, jaz sem napisal knjigo, pa ne vem, pa, kaj je gramatura. Ja, zamisli se, to me skrbi. Ja. To je to. In četrta plast pa je sam sladka smetana, ki bomo zmiksali v temle našem mešalniku. Teda jaz bom sam te stvari malo pospravila, da bomo imeli malo več. Med tem pa je končno prišel čas, da vam povem vic. Ja, res? Ja. No, povej. Ne, ker ni primeren. Sicer ga je izrekel en znan župnik na slovenski, ampak ti vic res ni primeren. Sicer ni primeren. Tako da ne bomo. E pa zdaj glih nekaj rečiš, pa ja, ampak v naslednji epizodi mogoče izveste ta vic. Verjetno ne boste. Ja, četrta plast pa je sladka smetana, torej v bistvu pol litra smetane stepemo. A jaz to še kar mešam? Ja, ti moš kar mešati še. Zakaj? Zaradi se sladkor stopi. Se to. Dobro. Ne bi tam še ono žlico? Zvolite, draga. Evo te. In med tem ona tam nekaj dela, jaz tukaj nekaj delam. In bistvo, mislim, če tak povzamemo, ne, je ta pijana nevesta res ful hitra stvar. Što narediš spodnjo sloj, pa še tri sloje. Ja, ampak so zelo tako enostavni, veš, neš ni, da bi imel ful dela. V bistvu, kar je bistveno, jaz tukaj vidim, ne, treba je narediti predpripravo. Tako, kaj recimo, ko sva midva z Nastjo odšla v porodnišnico, oziroma, ko so njo začeli lotevati te, ko se temu reče, popatki. Ne, midva sva bila... Ja, seveda, za tvoje zdravje. In sva pač bila pripravljena, ne, še preden je ona imela popatke, sva imela že vse spakirano, vse lepo po torbah, kaj bova sabo vzela in potem sva se samo na neki točki, ko so popatki prerasli v dovolj redne popatke, usedla v avto in sva šla. In zato je tudi pri kuhanju važno, da se vse te stvari predpripraviš, ja, ker si s tem pač prehraniš. Torej, to je to, pa se vidimo zdaj čez 10 minut, ko bo biskvit pečen, da nadaljujemo z plastmi. Mi smo nazaj, biskvit je pečen, zdaj ga bomo vzeli iz pečice in potem bomo dali gor čez plast 2, plast 3, ga damo hladiti in potem še plast 4. Akcija, lahko gremo, pečica. To je bil sicer moj tekst, ampak se je nas odločila, da ga bo ona povejala, ker potem se počuti, da je ona bolj pomembna in se mi pač kot dober mož dovolil, da ona poveta. Ja, ok, Tom, a boš lahko to odblizu posnel, hvala, prosim. Evo, biskvit je pečen, ja. Je to malo prostora. Torej, da se ti si v bistvu tako kras, je zdaj tukaj. Ja. In jaz bom prelila z mlekom, rum pa sladkor. Fajno, da s toplim prilijete, da se potem biskvit tako fajno pije in je tako dober. To precej neintuitivno zgleda tukaj z mojega stilišča. Je v bistvu zdaj, ker to je isto, kaj da bi na ledeno plasko polil vodo, ne? To je tako malo. A še ne trdna plas spori, zdaj pa nek zos gor polivaš. Ni zos, to se pol upije in pa je biskvit zelo sočni, drugače suh biskvit. Ampak sam za tiste, ki ste na mojem nivoju, težko boste imeli toliko izkušen v kuhanju, kaj jaz sem, pa kaj za tistih nekaj... Tok malo, ja. Ja. Tistim se bo zdelo neintuitivno. In zdaj plas številka, počakamo, da se malo upije tole, malo se še mora upiti. Evo. Super. Ja, odlično. Tako. In zdaj damo plašč številka 3, to je pa kuhan vaniljev puding. Mimo grede, med tem, kaj tole Nastja dela, če slučajno niste še subscribeni na Malincin YouTube kanal, ki ima od danes oziroma zdaj nekje od februarja, januarja naprej že več kot 4000 naročnikov, spore nekje je gum za subscribe, dejte ga stisan, boste obveščeni, ko bodo prišle take super vsebine. Kot je tale. Kot je tale, ven, ne, tisti, ki ste... Končno nekaj koristnega si povedal. No, vidite, evo, ne, pohvaljen. To se mi zdi zelo fajn. Evo.
Hudnik lepo razporedimo. Potem pa... Za tiste, ki pa hočete samo mene gledati, imamo tudi svoj YouTube kanal. Sicer kaj dosti ne kuhamo, ampak pustimo to. Rekaj smo brez lastne reklame. Pardon. Ja. Puding je gor. Zdaj moramo pa pridemo smetano, da se začne ne bi stopila, mi da smo že stepla smetano pol litra. Moramo tole ohladiti, da se puding strditi, da tole malo malo hladno ven, da se malo ohladi, potem pa damo gor še smetano. Jaz posujem še malo kakava za okrasito in potem gremo v akcijo jest. Skoliko časa se pa vidimo mi spet? Ja, to ohladi. Aha, to pa kaj po tvojih izkušnjah je to? Le, pol urce. Pol urce, daš na hladno. Na hladno, ja. Okay, in potem se ne dati vročega ohladilnik, dajte nekam, ali pustite od zuni kako urco, ali pa date na balkon, če je zuni zima, zelo bo glih fajn za okay. Naven. Pa. Se vidimo, kmalo. In prihaja zvezda dneva, evo, imamo smetano, imamo drahlo ohlajeno tole pijano nevesto. Ja, ni še čist, ni še ali čist. Ne moramo več čakati. Ne, smo lačni. Smo lačni, gre smetana gor. Ja, ma evo. Donca. Takole, ja, zdaj pa mi je en kakao mi je en odnesel, ja. Pa raba. Dej ti tu gore razmači, sem pa kakao poiskala. Kako pa ne, Nastja? Razmači enakomerno. Ti vse, kar boš vedeti. Torej, zna biti pa težava. Jaz sem pa kakao poiskala. Kot veste, nisem ravno vešč samega kuhanja in opravila. A si že najdla, ja. A bi ti to dokončala? Ja, pa vesela žlica je pojem, da se ti naučiš, ne? Ja. Ampak glede na to, v kakšnem čustvenem stanju si kot mlada mamica, jaz ne bi eksperimentiral z... Evo, lepo razmažemo smetano, ki smo prej stepli, pol litra smetane. In pol je praktično tudi to. Jaz še malo posujem s kakavom, potem pa gremo na rezanje. Ja. In na najboljši del degustiranje. Degustacija. Moš pa povedati, no? Prišič, ko sem delala pijana nevesta, pa si jo probil, kaj je bil tvoj odziv. Presvetljivo dobro. Presvetljivo dobro. Presvetljivo dobro za nekoga, ki je tako izbirčan, kot sem jaz. In zdaj damo samo tako malo kakava. Jazi. In samo tako malo potrosimo. Vidite. V bistvu, jaz sploh nisem vedel, ali jem tiramisu ali pijano nevesto. V čem je sploh razlika? Ja, ker bistvena razlika je. Je bistvena. Uno ima več ruma. Ne. Ne? Da ima surova jajca noter. Ja. Kek se ima v spodje, tukaj je pa čokoladni biskvit v spodje, ne? Pač drugače. Torej, samo en sloj je drugačen. Ja, pa smetana je tukaj, pač drugače, no ni isto. Ok. Evo, takle, to. Evo, lahko odložimo in zdaj lahko razrežemo, a smo pripravljeni. Pripravljeni? Na degustacijo in rezanje. Ja. Takle, ok. Prvi kos pa in takle, lahko kar s tem. Tako velik kos? Ja. A ne bi ti tega velika? Ja, sem tako še razrezala. A veš, se ne boš zdaj pojedel pol. Sam prvi ne bo tako lepa, ne? Kaj? Wow! Nego sem res malo pretiravala. No, čeprav prejšnjič mi smo še večje pojedel. Ja, res je, vi ste si kar dal duška. Mi smo cel krožnik. Ja. Ampak ne, zanimivost, ne? Ko ženska doji in če doji, ba je na dan s tem pokuri okoli 500 kalorij. Da moraš 500 nadoknaditi, ne? Ja, nadoknaditi, nekaj je treba not prinesti, ne? Če je to pijano nevesta, nič za to. Izvoli, vička in degustacija in ocena od 1 do 10. Ena bo meni zelo slabo, 10 bo meni super. Kar še moram spodati, meni je pijana nevesta na sedaj še mogoče malo boljša, ker se fajn malo napije vse skupaj in ni fajn vsaj pojesti v prvem delu, ker naslednji dan je še boljši. Tako kot sarme. Mislim, pač na sedaj dan so boljša. Pa zanimiva informacija, ki jo veš. Ne bi smisla. Ja. Jaz bila kuharska sposobnost. Škaj sem zelo. Gleda, koliko ješ sarmo. Pa jaz sem splošno razgledala. No, prosim. Masina. Ne, 10. 7. Zakaj 7? Tiramisu mi je boljš. Če imaš raj, tiramisu. Ja. Pa nimaš rad smetane. Ja. Jaz dam pa 9. 9. Ne, sve drugače, mislim... Ne, zakaj pa dam 10? Tako še ni fajn prebojeno, ko smo še prehiter. Prehiter sva. Rabi še, da se malo vse skupo. Ampak včasih, ker čovjek strasten, ki je lačen, pač ne more čakati. To je bila vesela žlica, naslednja vesela žlica. Govori se, da bo v novem studiju, v novem okolju, ampak... Kaj več o tem naslediš? Ja, lepo se imejte in... Evo, Mateo! Se da pozdrav za na koncu. Tako, ajde. Čau.